nabirala rože, pa je najdla en krajcar. Pa si je šla kupit piskar. Pa se je ulegla v njega, pa zaspala. Pa jo je zbudil močen trkaj po vratih. Kdo je zuni, je vprašala. Jaz sem, lisica. O, mojca pokrajcura, prosim te, pust me noter, zun je ful mrzl. Ko pa znaš? Vila sem. Pa prid noter, no. O, mojca pokrajcula, prosim te, zun je burja, pa ful je mrzl, volk sem, pa mesar. Dobar, prid noter. Mojca pokrajcula, prosim, odprimi. Jaz sem muha. Ko pa znaš? Čevljarka sem. Ful dober. Dober, pol pa prid noter. Ok. Mojca pokrajcula, prosim, spust me, zmrzujem. Kdo pa si? Zajček. Kaj pa znaš? Šivati znam ful, ful dober. Prid noter. Ok, hvala. Šulo za drvarja. V piskri je še čist malo pleca. A se boš lahko stisnil? Prosim, no. Se sem lahko stisnil. Dobar, prid noter. Pa je lesica stokal. Au, au, trebuh me boli. Mojca pokrajcura je pa pol rekla. Pet v kuhno si izkuhat kamilca. Pol je pa vstala, lisica, pa šla v kuhno, pa namest, da bi si kuhala kamilce, je šla med pojez. In pol je to naredila še drugič, pa še tretjič. Pol je pa zaspala. Pol, ko so se pa zjutraj zbudili, je pa vsem ostalem spet dala delt, kako prej. Lisic pa ni zaradi tega, ker je po noč trebuh bolil. Se je pa slišal iz kuhne en hrup. Kdo je pojel med? Je zakričala muha. Jaz ne, so vsi govorili. Drug čez drugega. Tudi je pa volk nekaj stuhto. Uležimo se vsi na travo, pa zaspimo. Tistem, ko se prvi med, pride na usta tist je kriv. Pol so se pa vsi ulegli na travo pred piskar, pa so vsi hitr zaspali. Sam lisica je bila budna. Pa itak je takoj med ven prilezel. Pol se je pa hitr obrisala, pa iz njega namazala zajca. Zbudila se je pa pol šele,
ko je zaslišala en džumbus. Lejte zajca, po celem gobcima met. Zajc se je obrisil po gobci, pa videl, da ima res met. Pa je začel laufat, vsi so pa začeli tudi laufat za njim. Pa je tuk laufu, da si je sprednja tapca polomil. Zajc jim je pobegnil, ampak od tistega dneva tem zajci prednje tace niso nikoli več zrasle. Pa še danes velja, da imajo vsi zajci sprednje tace krajše kot te zadnje.